prvenstva v Debrecenu čez 14 dni. Naslednja je bila na vrsti Belgka Van Valkheimova, ki je imela izjemno zanimivo koreografsko sestavo. Izjemno težek začetek, dvojni skrčeni salto z enim obratom in tudi nadaljevanje iztegnjeni salto z dvema obratoma. Dve zelo težki posamezni akrobatski prvini. Diagonala, iztegnjeni salto z dvema in pol obratoma in povezano s skrčenim salto naprej. Zaključek dvojni sklonjeni salto nazaj. Kde je težavnostna stopnja, končna ocena za Belgijo je bila 8,625. Moram povedati, da na parterju so nekako najnižje ocene pri dekletih, kajti ženski tehnični komitej pri mednarodnih